Živi tukaj Valentin, ura je 10:14. Ko gledamo živali, lahko vidimo, da so zmožne samostojnega preživetja v naravi in da lahko tudi ljudje na ta način živimo brez denarja. Nekateri, glede na problematiko trenutnega stanja na svetu, mislijo, da če bomo enostavno denar odstranili iz realnosti, da se bodo avtomatično izboljšale razmere za vse ljudi in tudi za živali. Toda ne zavedajo se, da se je denar tako integriral v globalni sistem, da je postal tako zelo povezan z proizvodnjo hrane, da ga ni možno enostavno kar hipoma odstraniti. Ampak je potrebno samo sedaj denarni sistem usmeriti tako, da bo enakovredno podpiral vsa živa bitja glede enakovrednega dostopa do ključnih življenjskih potrebščin, predvsem hrane. Poleg tega pa tudi živali ne morejo več tako preživeti v svojem naravnem okolju, vsaj nekatere ne, ker ljudje z svojim poseganjem v naravo vse bolj uničujemo njihove vire hrane in življenjski prostor. Nekatere živali so postale zaradi tega tako odvisne od človeka, da lahko obstajajo samo v ujetništvu oziroma pod varstvom človeka. Primer za to so številne domače živali, ki so tako navezane na obstoj za človekom, da same ne morejo več preživeti, niti tako v naravi, pa tudi ne pustimo jih zaradi določenih predpisov, da bi samostojno živeli v urbanih okoljih. Vse skupaj je postalo tako kompleksno in med seboj povezano in odvisno od denarnega sistema, da ni mogoče zadeve rešiti z takimi preprostimi, hitrimi rešitvami, ampak bo potreben počasen, daljši prehod, počasna, postopna sprememba trenutnega denarnega sistema, da se vse bolj omogoči spet regeneracija naravnega okolja živali, da bodo spet lahko postale neodvisne od človeka in da bo tudi človek vse manj posegal v naravo na ta način, da bo skrbel samo za svoje lastne potrebe. Pot do tega bo šla preko raznih demokratičnih političnih procesov, zato pripravljamo sedaj predlog oziroma je že pripravljen predlog uvedbe zagotovljenega življenjskega dohodka, ki je izboljšana verzija univerzalnega temeljnega dohodka, da bo najprej zagotovila dostojne življenjske razmere za vse ljudi. Potem naslednja stopnja je pa
uvedba še enakovrednega denarnega sistema, ki bo pa poskrbel za dostojno življenje tudi živali, rastlin in ostalih živih bitij. To je kar dolgotrajen proces, ki zahteva veliko volje, veliko sodelovanja številnih ljudi, in več, ko nas bo, hitreje bomo te stvari lahko spremenili. Zato vas vabim, da se pridružite temu trudu preobrazbe zunanjega globalnega sistema, ki pa seveda ne more biti brez preobrazbe našega notranjega sistema, vrednot, miselnih in vedenjskih vzorcev. Vse skupaj je med sabo povezano. Vabim vas, da si pogledate povezave v opisu tega videoposnetka in se pridružite in čim bolj postanete tudi vi del rešitve za ta svet. Nasvidenje.